Pozdravljeni. Danes je z nami gospod Tomaž, ki me je kontaktiral nedolgo nazaj. Gospod Tomaž, prosim, kar sami se predstavite. Sem farmacevt, vendar ne zaposlen v lekarni, pač pa sem zaposlen kot asistent za biokemijo na medicinskih fakulteti v Ljubljani. Zelo vesela sem bila tega, ko ste me kontaktirali, kajti iskala sem nekoga, ki bi mi malo več povedal o psihiatričnih zdravilih, predvsem o antidepresivih, ki sem jih tudi sama nekoč uživala pred 8 leti. In zato me je pač ta tema zelo interesirala in sem vam zelo, zelo hvaležna za to, da ste pač pristali na pogovor. Gospod Tomaž, nekaj bi vas vprašala. Eno mojih zelo ključnih zdravil vam zdravljenim v psihiatrični bolnici Ljubljana Polje med letom 2002 in 2008 je bilo zdravilo Cymbalta, ki ima kar ogromno stranskih učinkov. Zdravil, med njimi glavobol, občutek zaspanosti, zmanjšanje apetita, težave s spanjem, zamegljen vid, občutek bitja srca v prsih, povišen krvni tlak, več zehanja, zaprtje driska, bolečina v trebuhu, boleče uriniranje. In med drugimi tudi to, da pri otrocih in mladostnikih, mlajših od 18 let, ki so se za depresijo zdravili s tem zdravilom, so ugotovili tudi nekaj izgube telesne mase. In še kar je hujšega, tukaj piše, misli na samomor in poslabšanje depresije ali anksiozne motnje. Torej, tukaj tudi piše, pri bolnikih z depresijo in anksiozno motnjo se občasno lahko pojavijo misli na samo poškodovanje ali samomor. Po prvi uvedbi zdravljenja z antidepresivi lahko te misli postanejo še hujše, saj ta zdravila začnejo delovati še čez nekaj časa, običajno čez 2 tedna. Pojav takšnih misli je verjeten, če ste že kdaj razmišljali o samomoru ali poškodovanju in tako dalje. Kaj vi pravite na to? Glede na to, da sem šla raziskovati skozi vsa psihiatrična zdravila, v tem zdravilu, torej v tem navodilu pa nikjer ni sestave, obenem pa tako hudi stranski učinki. Kaj vi pravite na to? Sestava ni pravzaprav nikjer podana po sebi. Je samo navedena, kjer je zdravilna učinkovina, ki deluje kot SSR in antidepresiv. Drugih sestav niti ni potrebno pisati, kar so dodatna sredstva, ki sestavljajo tableto. Dovolj je samo doza, količina zdravilne učinkovine. Ampak ali se vam ne zdi to pomembno? Sestava je pa... To je stvar tehnološkega procesa izdelave zdravila. Tu nima nobenih učinkov na samo telo. Ne. To so razne povnila za tablete, prevleke za tablete. Da se učinkovina poškoduje v želodcu pod vplivom kisline ali pa take stvari. Pomembno je samo zdravilna učinkovina. Ne. Vse ostalo so pomožne snovi, ki nimajo kakšnega vpliva. Mislim, da te snovi, sumi, da obstoj teh snovi tukaj ni niti najhujše, kar je pri teh zdravilih. Hude stvari so, res hude stvari so opažene, da se masa možganov, pač določenih predelov možganov, po jemanju antidepresivov in tudi drugih psihofarmakov reducira, manjša se. Možgani se bolj vesemno krčijo, so sivove, so sami vase. To je mnogo bolj alarmantna novica. Tiste ostale stranske učinke pa pravzaprav jih ne pozna nihče, ker ko pride novo antidepresivno težišče, ga testirajo. Testirajo ga na različnih skupinah ljudi, različno velike skupine ljudi so in testirajo in gledajo. Dvojno slepo provo naredijo, temu se reče. Ena skupina ljudi testira, je placebo, druga skupina je to pravo zdravilo. Nihče ne ve, ne jemalci zdravila, ne zdravniki, ki pregleduje te ljudi, ne ve, kdo je dobil kaj. Ne. In potem, ko zbirajo rezultate, pač dobijo, kar dobijo. Ampak tukaj je problem tole, da recimo predvsem za podatke o samomorilnosti so bili nekako prikriti, zakriti, zakamuflirani s tako imenovanim Simpsonovim paradoksom, ki je statistikom dobro znana stvar, ko rezultat majhnih skupin, koč nepomembnih skupin, prekrijejo rezultat velikih skupin. Ne?
recimo testiranje na eni veliki skupini, recimo 1000 ljudi, je pokazalo, da je zdravilo ni v redu, da je slabo. Rezultat na eni majhni skupini je pa pokazal, da ni čisto stihno. In ko to pol vse skupaj združijo, prevladajo rezultati iz majhnih skupin. To je tako imenovani, slabše rezultate lahko prikažeš kot boljše. To je tako imenovani Simpsonov paradoks. Ne? To je en model. Ena zvijača, kako se poslužuje prikrivanja podatkov resničnih. Potem drugo je o samomorilnosti. Je bilo, recimo, v eni skupini je, placebo skupini, je človek naredil, je bil en primer samomora. Pol se je izkazalo, ko so to raziskovali, da je ta človek samomor delal še preden je prišel na testiranje, se je testiranje začelo in so ga kar vključili v placebo. Stenstvo, v drugi skupini, ki je bilo zdravilo, pa je bilo recimo 6 samomorov. Ne? To je pa sam eden tu, 6-1, mislim, da je bilo tako, jih ni, ne vem, kakšna statistično signifikantna figura. Vem, da če pa tale še to eno samo stran date, ker se je zgodila izven samega roka testiranja termina, je pa razlika signifikantna, pomembna. Ali pa pol kasneje tudi. Kasneje, ko so samomor naredili v skupini, ko je testiranje se že končalo, so samomor naredili v skupini, ki je jedlo zdravilo, pa so ga, ker se pač ni več jedlo zdravilo, takrat so te samomore priključili v skupino placebo. Ne? Na ta način so neutralizirali to razliko, prikazali kot nepomembno. Ne? Je pa razlika je pomembna in kot noč in dan je 2x5 samomorov v skupini zdravili, kakor v tisti skupini, kjer je placebo. Ne? In to je bilo nedavno, da je objavljeno v British Medical Journal. Yeah. Moram povedati, da ta žurnal istočasno objavlja take članke, ne? Ampak hkrati objavlja tudi članke teh farmacevtskih podjetij, ki servirajo tiste izsledke, ki se njim zdijo, servirajo skupini, ki se ukvarja samo s pisanjem člankov. In veste, če sam to delajo, potem so vrhunski. Naredijo vrhunski članek za vrhunsko revijo z izbranimi rezultati. Ne? In to je še tako vrhunsko napisano, ampak nima nobene vrednosti. Ne? Torej, tako, ta izsledek nihče nič ne ve, pravzaprav. Zdravniki ne vejo, farmacevti ne vejo, kaj je pravzaprav. Ta izsledek iz te medicinske revije je bil tudi v reviji ONA objavljen. Torej, da so, torej to zadnje, torej da je osrednja medicinska revija, te izsledke zavrnila, torej glede antidepresiva paroksetin, ki se prodaja pod imenom Paxil Seroxat, torej da zdravilo nima učinka, prispeva pa k razmišljanju o samomoru in samouničevalnemu vedenju. Kako to, da slovenski psihiatri nikdar v javnosti ne povedo tako takšnih podatkov, kot jih vi meni danes podate, ker so zelo resni. Zelo preprosto, ker jih ne poznajo. Mislite, da so tako nevedni, če imajo že 20 let? Oni so zelo zaposleni, ne, stalno so s temi bolniki obdani. Po moje, da grejo domov zelo utrujeni in vedno takrat, ko iz službe lahko malo pogledajo še kaj je odzadnje. Ne. Jaz mislim, da enostavno nimajo ne časa, ne energije, da bi pogledali tudi te temne plati, da bi se malo poglobili v zadevo, mogoče tu pa tam kaj slišijo, recimo, ko so v teh revijah, kaj preberajo, pa mogoče, ker ne poznajo ozadja, podrobnosti, ne morijo. Ne. Tudi sam, ne, če bi jaz bil v službi polno zaposlen kot ne vem, vrhunski raziskovalec, imam pa ne bi imel časa se s tem ukvarjati, resnično ne bi imel časa. Ampak to so zelo resne zadeve, ne? Ja, to so zelo resne zadeve. Recimo iz cele Slovenije k meni prihajajo. Jaz pravim, če človek, ki ve te stvari, kar jih jaz vem, na medicinski fakulteti se ukvarja z običajnim delom, ne more. Mora kričati o teh stvarih, ne? Ne more delati neko raziskovalno delo, ne da bi vedel, kaj se... Ne da bi poznal najširši kontekst svojega dela. Zaposlen sem kot pedagoška oseba na medicinski fakulteti, delam s študenti. Pomembno mi je, da te ljudi se jih na en način se jih treba osvestiti, opozarjati na to.
čeprav so to zelo mladi ljudje, 20 let. Nujno je treba opozarjati, da antidepresije lahko pozdravljajo na te stvari, da to obstaja, da to obstaja sploh, ne, da vejo, da to obstaja. In, na en način jih je treba opozarjati, da morajo razmišljati svojo glavo, to je najbolj pomembno. Večkrat to te mlade ljudi jaz ne morem, kako da jim stalno dopovedujem, da morajo svojo glavo misliti, in če hočejo svojo glavo misliti, morajo imeti čim globijo, čim močnejše teme, ki jih izdelajo si v prvih letnikih faksa. Ne? Pol pa, ko je v višjih letnikih, v kliničnih predmetih, en let nazaj sem potel v Mons pred nekaj 100 farmacevtov, je govoril profesor z psihiatrije, 45 let star, o antidepresivih. In govoril te običajne stvari, te klišeje, ki jih po učbenikih najdete in tole. To sem pa jaz na koncu predavanja rekel, kaj pa, ko je to, ne, ko je en Irving Kirsch iz Amerike, in psihiater, je naredil analize in je pokazal meta-analize, to so analize vseh analiz, vse analize v antidepresivih je zbral skupaj in je pokazal jasno, da antidepresivi ne delujejo, da samo pri hujših, zelo hudih oblikah. Depresije kaže zgolj eno tako marginalno učinkovitost. Ne. On podal en tak odgovor, ki ni imel s tem vprašanjem nobene veze. Popolno nobene veze ni imel s tem vprašanjem. Nekaj povedal jaz pred tokimi farmacevti, tam lekarnari iz cele Slovenije. Nisem zdaj začel vrtati, da ni bilo to znanstveno predavanje, pa bilo predavanje farmacevtom, ki so imeli pač en izlet v Ljubljano, da so malo se obnovili znanje, ni bilo mesta, kjer bi ga začel s tem vrtati. Ne. In če bilo kje drugje, bi začel vrtati, pa ne usmiljeno. Ker je, nastavno je zablefiral. Ne. Podobno se mi je zgodilo v službi, ker imamo eno zdravnico, profesorca, sodelovka. Dvakrat sem vprašal nekaj vezi, kaj pa to, tole te čudne stvari. Isto... O antidepresiji, ko sem govorili? Ne, nasplošno o teh neučinkovitosti, recimo antidepresijo. Ne. Pa je čist nekaj, eno čist tretjo temo začela govoriti z eni punci za mene, kaj se gleda, recimo nekaj o enih skuševalnih kurah je začela govoriti. Obstaja možnost, da nekoga pomaga, obstaja možnost pa, da druge nas je pa to peljalo v samopor. Ne, to je malo brezupna situacija, ne, da profesor na medicinski fakulteti, zdaj ne vem, pojma nimajo ali se ne zavedajo, ali enostavno, ne vem zakaj, enostavno in se s tem noče obadati, ali nimajo poguma, kaj pa vem. Pa vi pravite, to je alarmantno, nujno. Slovenska javnost mora izvedeti, da so antidepresivi. Nisem slovenska, to je cela zahodna javnost. Ne sem slovenska. Jaz mislim, da človek mora, to je njegova dolžnost, moralna dolžnost, da o tem kriči, govori na vsakom možnem koraku, kjer je le možno, mora na to opozarjati. Da so antidepresivi lahko zelo, zelo nevarni. To je samo en kamček, niso samo antidepresivi. Pisala mi je gospa, stara 30 let, pred 2 leti je začela imati antidepresivi, navaja grozno počutje, ki se je le še stopnjevalo, niti ene pozitivne stvari od antidepresivov, to je, pač gospa navaja po domače, navadni podgani strup, libido na nuli, nespečno stresenje, glavobolje, vrtoglavica, misli na samomor non-stop. Potem spet gospa, ki je pri 38 letih začela imati antidepresive, torej, in spet navaja torej, hudo tesnobo, glavobol, večno zehanje, tresavica, zamegljen vid, močno potenje, hujšanje, strah pred zaprtimi prostori, pomankanje energije, seveda večkrat tudi misel na samomor, zelo, zelo sem zadrževala, da res nisem počela neumnosti, vedno sem težila, da je bil kdo ob meni, nisem si zaupala, večkrat sem podoživljala zdravnikov govor, kako so antidepresivi popolnoma varni, da nimajo odvisnosti, kar ni res. Torej, gospa navaja v celotnem stavku tudi to, da antidepresive je potem opustila na podlagi
tega, ko so tudi midve prišle, v stik danes je popolnoma v redu in je zelo vesela, da je po letu težkih muk odvajanja je danes mirna, nasmejana in polna energije. Torej, katastrofalni so, mislim, so te zgodbe ljudi, kako antidepresivi, tudi tle gospa navaja, antidepresivi človeka potisnejo še večje težave, težave premagaš s pogovorom in tako dalje. Torej, tudi gospa navaja, torej, da so antidepresivi vodijo še večje bolezni in osamljenost. Jaz to zelo dobro poznam, te raziskovalske učinke, ker sem jih na svoji koži izkusil. Ne, to je en podatek, pred 10 leti po tistih hudih nesreči sem rekel, bom pa jaz spal antidepresiva, jer da ne bom tako poklapan hodil po hiši, nego to malo bolj vedno zvuči v hiši. Takrat še nisem vedel noč o temu. To je bilo peklo. To se ne da opisati. Takrat sem sklenil, da sem prišel na idejo, da vsak zdravnik bi imel pravico predpisati antidepresive, bi moral iti skozi ta pekel stranskih učinkov. Šele potem bi imel pravico jih predpisati. Mislim, da pol ne bi, noben reči do antidepresivov. Poznam libido nezdravega, ampak bolehnega 85-letnika. Nespečnost, mislim, da tisti veterani vojni iz Vietnama in Afganistana v Ameriki bolj spijo. Prehranske težave, brez apetita, mislim, to ni življenje, to ni ničemu podobno. Vi ste doživeli pred 10 leti hujšo nesrečo in ste potem... Mislim, je bil pol antidepresiv. Zato imate danes... Matrih je mislil zdravnik predpisati moji ženi, da bo to lažje prenašala. Potem rekel, ne, bom jaz, pa jaz je, da bom jaz nekako bolj vesel, pomirjen, karkoli. Ste ugotovili, da antidepresivi serotonin sreče povzročajo? Nikakor. Ker tazga še nisem doživel v življenju. Takrat zato me to tako vznemira, te zgodbe. Zato ne morem biti primerno. Če tega jaz ne bi doživel, jaz neutralno govoril, kot, ja, kako vem, ne, navajam podatke iz te in te literature, se bo parlo navajanje podatkov bi bilo to, ampak jaz sem to doživel. Ne, nikoli več, kaj ta zgodba, se ne, ni šans. To je neopisljivo. Poleg tega, ne, štos, največji štos je to, tu tem piše, razima, lepo piše v svoji knjigi Umberto Galimberti, v knjigi Miti našega časa, v glavi mito psihologiji ali psihiatriji. Pa piše, o tem piše tale David Haley, psihiater iz Univerze v Leedsu, pa Irvin Kirš, ki sem ga preomenil, omenjajo vsi, da je zvišanje nivoja serotonina v možganih zabloda. Kemično neuravnovesje nastane šele, ko začnete te tablete jesti. Ne pa, da te tablete bojo popravili kemično neuravnovesje v možganih. Lepo vas prosim, odkje kakšno kemično neuravnovesje v možganih. Možgani so čisto lepo funkcionirajo, razen pri epileptičnih napadih so eni pojavi in še par, ne hoče take stvari. Drugače, te duševne motnje so samo odraz, kdo pa je normalen v tem svetu danes, vse ne more biti nišče normalno, ne. Farmacevti pa seveda takole naredijo, ne, biznis po psihofarmake in nemo, fila tudi. Medicina je bila vedno v koraku s časom, ne. Časi se menja, družbena klima se menja in ljudje so imeli različne težave in medicina se temu prilagajala skozi. Zdaj se prilagaja te tesnobnosti, ki tale zahodnega človeka, jasno, se ne moreš biti zdravo v takvem svetu in tu smo, zdravila so, gledajte, zdravila. To, kar sem jaz vedela, kar ste mi više potrdili, kar so mi članki, torej, nam so prodajali stavek, če ne bo še malo zdravil, se ti bo ponovilo in antidepresivi ti ustvarjajo pozitivno kemično naravnovesje, meni se je pa skoraj zmanjšalo zdravil. To je velika laž. Ti nobene znanstvene podlage nimajo to zvišenje serotonina v možganih. To nobene znanstvene, to je zabloda znanstvena v zadnjih 10 letih, ena največjih zablod. In na podlagi tega skušajo pokazati, kakor antidepresivi kot, lejte, dela. Najprej
smo se začeli tehtati, mirali smo težo in smo se in smo pušali, ne, in take stvari. Mirali smo pritisko, tako hrano jedli, da je pritisk spadal. Mirali smo sladko, smo da se korigira, vse se zdaj izmeri. Čim več meritev, da se jih popravlja, ne. Merimo holesterol, merimo kostno, s takimi rentgenskimi aparati merimo kostno gostoto, da pol se čim več predpisuje tehle, kaže, za povišene gostote. Ne sem pozabil, ko sem rečel. In evo, statini recimo znižujejo holesterol. Ja, zvemo, holesterol je tok pa tok milimolaren, preveč je, dajmo ga znižati, ne, statini. Ne. In deluje. Evo, statini znižuje holesterol, se pravi, statini delajo. Zdaj, treba še za psihofarmake nekaj tako pogruntati, ne. Evo, zvišujejo serotonin. Antidepresivi zvišujejo serotonin. Torej, delajo. Kaj delajo? Nihče ne ve. Nič ne delajo. Samo uničujejo možgane. Dobesedno jih uničujejo. Dobesedno jih splaknujejo. Vsi smo čutili to in tudi ljudje iz cele Slovenije, ki Masa, ki lahko tehtaš, masa možgal vse krči najmanje teh antidepresivov. Če to ni manten podatek, če bi jaz to recimo bil v tem načelu, jaz bi ta trenutek nekaj jaz, ampak če boste vi naenkrat začeli prenehali zjemati, ne, imate pa tist obtegnitveni sindrom, Weiss-Dravel sindrom, ko je pa so spet zelo hudo, ne, in potem se pojavlja pred zdravnikom s temi težavami in vam bo rekel, a vidite, da morate jesti antidepresive, ne. Alkoholik, ki neha pit, ima tudi strašne težave, pa tistemu alkoholiku, ne, ki je nehal pit, ne bo za nekaj rekel, a vidite, da morate alkohol pit, ne. To ne bo rekel, antidepresive pa ja, ne. Res, jaz sem vam res zelo hvaležna, to je zelo poguben korak, končno. Vsaj en farmacevt si upa priznati to, oziroma to je tudi v velikih študijah. Ena izmed študij je bila tudi to, vi kaj spomnite, da je v laboratoriju, ko so preizkusali torej ljudi na antidepresivih, da so se obesili. Zakaj to ni v javnosti? Ljudje, ki so po dveh, treh dnevih jemanja. Te zgodbe je našteto. Zdaj pa, da so prav kontrolni, mislim, da so prav v skupini, ki je bila na testiranju, so bili samomori, seveda so samomori, so stalno samomori, ne. Mislite, da se to kdaj dal, se bo to kdaj dalo ustaviti? Bo ozaveščeni ljudi tako veliko, da vejo, da težave ljudi ne moreš kar tako zdraviti s psihiatričnimi zdravili, da je treba ogromno pogovora, spremljanja, spodbujanja, iskanja vzrokov težav, to, kar je bistveno. Ker že majhne punčke, torej 12, 13, 14 let jim predpisujejo, tudi mlajšim otrokom. Kaj pa ADHD sindrom? To mi povejte. To je spet ena stvar za lase prekvečena, spet je to ena nepregledanost otrok. Jasno, otrok je zdaj pod hudimi pritiski v šoli, tekmovalnost je, darvinizem, tako rekoč, na pohodu. In otroci to ne zdržijo in se začenjajo obnašati, njiha je v razpoloženju, ampak to ni nobena ADHD. Eno stravilo je, ki se, ne vem več, da se ne bom spomnil imena. Ritalin? Ne. Ribotril, ne? Sprda? Tudi ne, se ne bom spomnil. Glavno eno stravilo, najbolj razširjeno menda za ADHD in se je in so ene analize te pokazale, da je popolnoma neučinkovito. Isto. Torej spet marketinška prodaja otroških, psihiatričnih. Ja, treba se zavedati, da danes v tem svetu našem zahodnem šteje edino gospodarska rast, ne pa dobiček. Edino to šteje. Ekvivalent gospodarske rasti v zdravstvu je, nekaj mora biti tudi zdravstvo, ampak ne gospodarska rast, pač pa ekvivalent tega v zdravstvu je pa čim večji promet pacijentov skozi zdravstvene ustanove, čim več. To se zakotovi s tem, da jih naredite čim več bolne, da jim date občutek, da so vsi bolni. Naredite tako, da znižate mejo holesterola, ko je treba začeti imati statine. Znižati mejo cukra, sladkorja v krvi, ko je treba poseči po hipoglikemikih, znižene sladkorja.
neverjetno, to sem pisal v enem članku, zdaj ne bi mogel tem, kako se razširi tržišče za na desetine milijonov več pacijentov v Ameriki naenkrat, ko malček znižate mejo kolesterola, ko je treba začeti te statine. Ne? To je pa gospodarska rast v zdravstvu. Ne? Kje pa je Hipokratova zaprisega zdravnikov? To se jaz sprašujem skos. Kje je? Ne vem. Ne vem, danes je bolj pomembna uglajenost, uglajen nastop, materialno stanje, da je, to šteje danes. Ne? Ko sem jaz svojo osebno zdravnico prosila, če lahko dvignem kartoteko, torej vseh teh izvidov od psihiatrov mi je ni želela dati šele, ko sem pač predlagala, da bom se obrnila na direktora zdravstvenega doma in še to ni zalegal, šele ko sem rekla, da pridem z odvetnikom, mi je predala papirje psihiatrov. Zakaj ščitijo osebni zdravniki tako psihiatre kljub zablodam njihovim? In obratno, ne? Zato, ker to je vse eno telo, ki se kot ovce, veste, ko smo v navarnosti, se skup stakne. Veste. Če veda se skup stakne, pa v hudem mrazu, tako najmanj toplote zgubljajo, ker so vražniki, kot v najmanj škode, če so skup čredi stakneni, tako so ti vsi skup stakneni in varujejo eden drugega. Ne? Se ne bi varila, če ne bi doživela. Ja, res ne. Ivan Soce iz knjige Hipokrat je bil kuhar, je tudi bila ena raziskava nekega ameriškega psihiatra, ki je v psihiatrične bolnice poslal zdrave ljudi, in psihiatri za to niso vedeli, ampak vsi so se delali. Torej, v ta namen je 8 popolnoma zdravih oseb napotil v 12 različnih psihiatričnih ustanov z navodilom, naj psihiatru povedo, da slišijo notranje glasove. Vsi brez izjeme so bili spoznani za psihične bolnike, ki jih je treba bolnišnično zdraviti. Zato so bili sprejeti na zdravljenje. Takoj po sprejemu so se vsi začeli obnašati povsem normalno, a nihče od osebja ni posumil, da so zdravi. V bolnišnicah so preživeli povprečno 19 dni, odpuščeni so bili z diagnozo šizofrenije v remisiji. Pogoj za odpust pa je bila obljuba, da bodo nadaljevali z jemanjem antipsihotikov. Torej, potem je bila še ena zadeva, pa dokazal, da psihiatri ne prepoznajo lažnega bolnika, izvedel torej, ta gospod psihiater David Rosnan, leta 1973. Torej, bolnišnice je obvestil, da jim bo v naslednjih 3 mesecih potaknil kakšnega lažnega bolnika, vendar ni poslal nobenega, osebje v psihiatričnih bolnicah, ne, je zgolj na podlagi pričakovanih lažnih bolnikov pri 41 resničnih bolnikih posumilo, da simulirajo. Torej, pa to pač ni bilo res. To pomeni, vse te stvari, torej vse dokumente, ki jih prebiram, vse te knjige, znanstvene raziskave, dejansko je psihiatrija ena največja zabloda. Absolutno, jaz se tudi se režal tem izsledkom, ampak sem pričakovani rezultati, ne, če date popolno zdrave ljudi, ki se igrajo, da je ne bojo prepoznani kot bleferi. Ne. To me ne preseneča. Kaj vi na koncu še priporočate staršim ljudem slovenski javnosti glede antidepresivov, glede uživanja različnih drugih zdravil za holesterol, sladkorno, nekateri imajo po 10-15 zdravil na dan za užiti? 10-15 zdravil na dan, ja. To je tako kompleksna mešanica. Vsako zdravilo naredi določen pliv na telo, na jetrne encime, ki razgradijo zdravila in tako naprej. Kakšen učinek ima 15 zdravil in potem tudi medsebojno učinkovanje teh zdravil. Ne? Recimo, eno zdravilo se presnavlja z enim encimom in ga zasede ta encim v jetrih. Eno drugo se ravno s tem encimom, istim encimom, teh ni nekončno, ravno tako razgrajuje. Ker je že zasedel, se ne more razgrajevati in ga je preveč naenkrat. Ne? In so potem lahko zelo neprijetni stranski učinki, mogoče nevarni stranski učinki. Nihče na tem svetu, ga ni zdravnika, ko bo lahko povedal za temu človeku, ta in ta zdravila bo imel tak in tak učinek. Nihče ne more tega vedeti. Danes mi je groza, vedno bolj in bolj, ko mi ljudje pač pripovedujejo, koliko zdravil, psihiatričnih zdravil je dokaj, se sama spomnim po 10-15 psihiatričnih zdravilih na dan,
je mene začela glava boliti, torej za zmešati glava. Vse razumljivo, mislim, to človek ne more. Zakaj mene nihče ni upozoril na to, da se mi lahko zmešal od psihiatričnih zdravil? Ker to je neuzdržno. Ker bi to pol pljuval v svojo lastno skledo, ne vem. Bi s tem izničil svoje delo, bi, ne vem. Oni avtomatsko predpisujejo, avtomatika je to. Tam pogleda človeka, ne prepoznajo v bistvu nič konkretnega, pa avtomatsko predpiše zdravilo in gremo naslednji. Zdravilo naslednji. Pa še nekaj, mene je obrotalo... To je nobene sistematike, tukaj jaz dvomim, da ti ljudje res vejo, kaj delajo. Pa še nekaj, mene je obravnavalo več kot 10 ali 15 psihiatrov in vsak mi je znova napisal novo diagnozo, nova psihiatrična zdravila. Ne čudi, to samo pove, da ti ljudje ne vejo, kaj delajo. Da pač nekaj mislijo, mogoče ne mi celo mislijo, da res pomagajo in... To so grozni zadeve. Ampak to smo zdaj v bistvu še v takih svetlih časih. Ne. Jaz se strašno spobojim, kaj še bo. Ne. Vete, zdaj je, ne vem, koliko let se je določil človeški genom. Ne. 10 let nazaj. To je bila procedura ali upokol težka. Ne. Ampak te tehnologije svetlovno hitrostno napredujejo. In danes je ta čas že bistveno skrajšen, določitev človeškega genoma. Čez 10, 20, 30 let bo to stvar enega dneva mogoče. Tako kot danes, vam zame kripa prešteje v trenutku, čas je skupaj pod mikroskopom šteli, ne, tole je to trajalen čas. Isto, danes skupaj pod mikroskopom gledamo genom in ga še počas določamo, ampak čez nekaj desetletij bo to trenutno narejeno, takrat pa mislim, da ne bo enega človeka več, ki ne bo jo določil, da kaj rabi, kakšno je zdravniško intervencijo. Ker takrat, ko pa celotna slika možnosti deviacij je nešteto, ne bo človeka, ne bo na kakšne deviacije. Karkoli. Od psihiatrije do somatskih bolezni, vse bo možno, vse bo... Ne bo človeka, ki ne bo... Treba bo rekel, da ne rabi nič, ne bo takega. Zato jaz mislim, da je farmacija zelo zainteresirana na to področje človeških genom, da se žele raziskave. Sekvenciranju določenja človeškega genoma in sploh te operacije z genetskim materialom. Vse se razkrijejo koristne stvari, to jaz ne rečem. Marsikaj koristnega se razkrije, toliko vsake stvari. Je tudi tukaj so stvari koristne, ki koristijo razumevanju, ampak odzadej pa posod je odzadej finančni interes tega. Farmacevtska industrija. Gospod Tomaš, kaj je to genom? Genom je zaporedje, ki jih mi značimo štirimi črkami, ATGC. Zaporedje baz v nukleinskih kislinah, deoksiribonukleinskih kislinah ali DNA, DNK. To je sekvenca, se temu reče, zaporedje, mislim, da 3 milijarde teh črk je. In vsako bitje ima drugačno tole sekvenco, ne, teh črk. In sekvenca teh črk določa, kdo si, kaj si, kako si. Ne. In seveda tudi ljudje se med sabo razlikujemo na določenih mestih. Mutacije so spremembe teh črk. Ne. Zdaj, če eno samo črko zamenjate, ker na takem kritičnem mestu je to lahko fatalno. Ne. Mnogo teh sprememb se pa zgodi, ko sploh jasno, to je normalen pojav, spontan, ki nima nobenega vpliva na nič. Ne?
In zaradi tega tudi ljudje se razlikujemo v hitrosti prestavljanja zdravil, recimo, ne? Ker imamo malček tu pa tam kakšno črko drugače od drugih, ne? Pa smo zaradi tega malo drugače prestavljamo zdravila. In mnogo, mnogo bolezni je zaradi spremenjenih teh črk, ne? In ko bojo teh ne vem koliko milijard črk določal, zdaj so, ne vem, koliko deset let so delali, znanstveniki po celem svetu so določali zaporedje teh črk pri človeku, ne? To se bo, ta doba se bo bistveno skrajšala in bo postala nekaj rutinskega. In ko bo postala nekaj rutinskega, bo vsak človek imel pri zdravniku svoje črke, zaporedje svojih črk. In na podlagi tega bolj razkrit ne moreš biti, kakor tako, ne? Tam je una, taka kombinacija črk, tam una črka manjka, tam je ena črka preveč, to pomeni to, to pomeni to, to pomeni to. Hop, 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 demo. Prvevo, naslednji, ne? Skupom zdravil, skupom posegov, take stvari. Ne bo, vsi se razlikujemo med sabo v teh črkah in ne bo človeka, ki ne bo potreben intervencija po njihovem mnenju. Ali se vam ne zdi tudi šokantno, alarmantno dejansko, da si splošni zdravnik dovoli predpisati antidepresiv? Splošni zdravnik, ki ni psihiater, človek, ki jemlje antidepresive, bi moral biti pod strokovnim nadzorom, glede na to, da antidepresivi nosijo zelo veliko odgovornost, torej v teh stranskih učinkih, da lahko povzročajo samomorilne in nasilne misli, vedenje. To samo pomeni, da pač te antidepresive lahko čisto vsak jih predpiše, ne glede na to, da za to pravzaprav ne rabite nobenega specialnega znanja, da je to ljudstvo filaš s tabletami prez kakšnega razmisleka, se jim nihče pred nobenem ne odgovarja za to, zakaj bi pol se zdaj ne vem kaj šli. Če bi bilo to kakšno resno početje, ko je treba razmisliti, ali ta rabi antidepresiv, ali ta ne rabi antidepresiv, tega potem splošni zdravnik ne bi mogel početi. Ne? To samo pove o tem, da je to neodgovorno početje. Popolnoma neodgovorno. Vem pa, da je splošni zdravnik naš v Grosuplju rekel, da če bi ljudje nehali, da bi morali nehati voziti avto pod vplivom antidepresivo, da bi bile ulice prazne. To sem si zapomnil 8 let nazaj, da si mi je rekel to. Vi tudi poznate iz neke knjige, študijo, da se je neka 12-letna punčka obesila po jemanju antidepresiva Zoloft. Tako je, ja. Nekaj dni po jemanju tega antidepresiva se je obesila. Potem druga zgodba govori o enem možu, ki je imel zaid v Washington, iz Kalifornije v Washington, z letalom, k predsedniku Clintonu, da mu bo izročil eno priznanje. In nekaj je bil slabe volje, nervozan, tiste dni pred tem je moj zdravnik, nespečnost pa take, moj zdravnik predpisal antidepresiv. In tudi peti, šesti dan, ko je imel tega antidepresiva, na dan, ko je moral iti z avionom v Washington, so ga našli nekaj ulic stran od domače hiše, v avtu ustreljenega naredil samomor. In takih zgodb je nešteto, ampak to niso samo samomorilne misli, ne? Niso samo suicidal, ampak tudi homicidal, ne? Morilne. Ljudje, torej so ljudje pod antidepresivi tudi ubijali. Ubijali. Ne samo do sebe, so agresivni tudi do okolice. Ne? Številne primeri po teh ameriških šolah, ko so postreljali tudi 10-15 ljudi, sošolcev, učiteljev, ranili 10-20 ljudi, so bili na antidepresivih. Iz katere knjige to vi navajate, vir? To je Farmageddon, David Haley. To je angleška knjiga, dokaj zahtevna. Mislim, to je bolj taka strokovna, malček strokovna knjiga. Ni za vsakdanjo uporabo. Še to mi povejte, ker učite mlade študente farmacije. Povejte mi, medicine. Kakšen je njihov interes? Res pomagati človeku ali je tukaj v zadju prestiž, dobra služba, mastni zaslužki?
prvi vrsti mora biti, jaz mislim, da je posod, prav vseh njih posodan interes pomagati. En kanček altruizma tukaj mora biti, brez tega je nesmiselno. Je to preveč mukotrpno delo, da bi šel iz zgolj samo iz prestiža šel študirati. Nekaj mora biti, ja. Absolutno mora biti, vsakom biti nekaj tega. Želja po pomaganju. Je pa tudi vedno bolj prisotna tudi misel na svetlo bodočnost, jih je pa vedno bolj žene, tudi ta stvar. Tudi. Še zadnje, torej to sporočilo staršem, vsem otrokom, ljudem, kaj jim priporočate, ko se znajdejo v stiski, bi jim priporočali antidepresive ali to nikako, ne bo spokaj vprašanje, to nobene, ne, niti v najhujših, najbolj brezupnih pogojih ne. Ampak to samo zaradi lastne izkušnje. Ker bo to poslabša stvar, ne. Lastne izkušnje in kar sem vse prebral, to ne pomaga, ne. Pogovor, samo pogovor. Itak se ti antidepresivi zdravniki dajo tako, jejte, ampak ta čas morate nekako urediti zadeve. Ne? In če se zadeve ne urevijo, ko nekate jemati antidepresivo, niste nič morili. Ne? In nekako mislijo ljudje, da ta čas, ko bojo jeli antidepresive, bojo lahko nekako uredili situacijo, zaradi katerih so v stiski, ampak seveda pod vplivom antidepresivo so še slabše možni urediti stvari in seveda to je začaran krog. Absolutno je najbolj koristna stvar je pogovor, šport, aktivnost, narava, to je itak. Branje pozitivnih knjig, ki jih je ogromno, osebnost je previdno tle. Mnogo knjig je, so zaradi, sem zato, da so. Tukaj je, jaz ogromno berem, ampak zato, ker imam čas, ne. In imam že občutek, katere knjige so vredne branja, katere so samo eno nakladenje, eno skušenje mgle. Katero pa vi priporočate? Recimo, ja, to, ko sem preomenil, Umberto Galiberti, Miti današnjega časa, to je ena taka zelo poučna knjiga o mitologijah, ki nas danes ženejo. Eden, ko sem omenil, mit o psihologiji, ne, psihiatriji, kakšne zablode so se pojavljali v teh vodah. Potem, to je malo težja knjiga, Farmageddon od David Hellja, je tudi o teh stvarih govori, predvsem o psihofarmakih, pa tudi o zdravili za osteoporozo, veliko menjeno, in druga zdravila še, kako je to vse ena sama, en sam lani fari. Knjiga je Elaine Holingsworth, Vzemite zdravje v svoje roke. Prosto je dostopna na spletu kot PDF. Tam odpiše, kako lahko dejansko vzameš zdravje v svoje roke in z blagimi posegi narediš čudežne učinke, tako rekoč. Brez posredovanja zdravnikov, brez posredovanja zdravil. Knjigo se splača. Malo prelistati, vsaj. Pove pa ta avtorica tudi, da so nekje zdravniki seveda nujno potrebni. Jasno, da so potrebni. Ne, brez zdravnikov ne bi se dalo. Kaj pa ti pozitivna, Louise Hay, Življenje je tvoje, ste že slišali? Teh pozitivnih knjig je ogromno, jaz vem, ampak jaz teh knjig ne preberam. Jaz samo kritične razmisleke in potem sam sestavim, poskušam sestaviti eno sliko si, ne, iz čim več zornih kotov stvari si pogledati, kritičnih zornih kotov. Predvsem pa, kar je meni. Te pozitivne knjige so pa prav, nisem še nobene take bral, mislim, da je to past, ne, oni vas z njimi tako nekako spavajo, ne, vse se da lepo preživeti, vse se malo zamišliš, malo zamišliš v šesta in takole malo pomeditiraš in se lepo imaš, ne, in potem pozaviš, kaj je okrog tebe, ne. Mislim, da je to v smislu teh knjig. Ampak bistveno se mi zdi, da človek posluša sebe, svojo glavo, svojo intuicijo, nekaj vas je poprej. Včasih je boljš, da obrneš glavo stran od sebe, včasih je to boljš. Odvisno od ljudi, veste, od ljudi je nešteto značajalo. Predvsem druženje,
Ne? Druženje je pomembno in pogovarjanje, analogno pogovarjanje, ne tisto po internetu. Ja, ali pa po pametnejših telefonih. Ne? Mogoče pred desetletji ni bilo toliko duševnih bolezni v narekovajih, ne? Ja. Ker so se ljudje bolj družili, bolj so bili en s drugim. Absolutno, seveda. Ljudje so strašansko osamljeni. Ne? In vsi se tam na teh medijih prikazujejo najbolj bleščečih oblikah, ne, kako so se ful imeli lepo. In ko ti to prebiraš, si misliš, no, ne, sem pa vas lepo klapal, ne, sem srečen. Je dela, ne. Ni to realna slika sveta, ki ga srečamo v teh telefonih in na monitorjih. To je daleč od resnice in imamo lažen vtis, da vse vemo, pa nič ne vemo, ne? Vse imamo Google, cak in imamo vse podatke, ampak razumeti te podatke pa ne zmore spodnih čeveč. Ne? Vse je trenutku na voljo, kadarkoli, kjerkoli, ampak vse je nič. Ne? Nič. Nič ne razumemo, nič ne vemo, nič se ne družimo, usamljeni smo v stiski, jasno, da duševno zdravje tukaj šepa, ampak ni rešitev v zdravilih, absolutno. To ni, da je na zadnjem mestu zdravila, je sploh ni tega. Tega mesta sploh ni, ne obstaja. Zdravila ne obstajajo, to je treba imeti v glavi, ne obstajajo. Ni to zadnja bilka, krok, res ne moraš nič reči, mislim, bom pa zdravila, ne. Jaz sem res najljepše zahvaljujem. Hvala, gospod Tomaž, za pogovor. Hvala.